Slavonsko pesničko dušo iz mesta na Savi, kajkavca Josipa Bačića, ohranjam v spominu kot svojevrstnega zaljubljenca v pesniško besedo in njenega ontološko pronicljivega sopotnika, ki mi na tej sorodni poti iskanja in spraševanja sobivanja ne bo zbledel iz spomina že pojutrišnjem. Moj spomin na Josipa Bačića Savskega sega v leto 2000. Najno prijateljstvo z Josipom je trajalo dobrih 20 let. Josip. Ja, Josip. On je pravzaprav mene prepoznal kot jaz njega, zato ker sta bila z očetom sodelavca. Za Josipa Bačića Savskega sem slišal leta 1985 slučajno, ker je stanoval blizu mene, ker jaz stanujem, sem preko njegovega sina zvedel, da je pesnik. Ko je njegov sin pred sosednjim blokom izjavil, da je njegov oče izdal pesniško zbirko. Josip Bačić Savski je bil sosed. Sosed v literarnem pomenu, saj se je vse od 1984. Leta dalje udeleževal na tečajev sosed tvojega brega. No, Josipa poznam že veliko let, 20-30. Pozna 70. Leta, ko sem prišel v Velenje, sem na Gorici srečeval človeka na zelenici, med bloki, na ulici in nisem vedel, kdo je. Namreč srečanja in poznanstva kaj čudna pota ubirajo. Potem sem istega človeka začel srečevati v pesmih, ki so jih izdajali hotenjevci in sem jih pač prebiral, kadarkoli sem prišel do njih. To je bil Josip Bačić Savski. Zelo sem vesel, da sem bil njegov veliki prijatelj, ker je bil gospod. Bil človek, kateri ni nikoli nisem ga videl, da se je razjezil in vedno bi nasmejan. Ob pesniški besedi, bolj njegovi kot moji, in kaj pak zmeraj kupici poleg, sva v minulih dobrih 30 letih in pol preždela kar veliko uric. Največ v drugi polovici 80-ih, pa tja skozi 90-ta. Vse od njegove prve pesniške zbirke, objavljene v slovenščini leta 1985, ki mi jo je zaupal urediti. Takrat smo se spoznala na eni izmed prireditev v Šoštanju. Šaleški literati bi naj nastopili v čast našemu pesniku Karlu Destovniku Kajuhu. Jaz sem bila takrat nekako na začetku te literarne poti zelo prestrašena, neizkušena in priznam, da sem imela kar nekakšen strah, predvsem pa spoštovanje pred njim. Ko sva se srečala, me je seveda na njemu znan način ogovoril in seveda je beseda stekla. Med pogovorom in med tem, ko smo se pripravljali na prireditev, sem verjetno na glas izrazila razočaranje, ker je bilo pač publike na tej prireditvi razmeroma malo. In Josip, kot je bil, je rekel, Milojka, ne sekiraj se, mi pesniki pošiljamo svoje pesmi v nebo. Mi ne rabimo publike in aplauza. Nebo nam bo vrnilo naše dobro. Razmišljal sem tudi sam, ker sem tudi sam pisal pesmi, sem razmišljal tudi, da ga obiščem. In tako sem ga nekje leta 1987 ga tudi obiskal na njegovem domu. Poprašal sem ga o mnenju svojih pesmi. Malo jih je skritiziral. No, pol leta 1990. Smo se srečala na srečanju drugih narodov
ki živijo v Sloveniji in pišejo v svojem jeziku. Od takrat naprej smo se z Josipom zelo veliko družila. On me je tudi vabil, da se učlanim v literarno društvo Hotenja. Zelo dolgo me je nagovarjal, preden sem pristal. Sam sem ga pa bolje spoznal leta 91, ko sva se z Marjanom Kukovcem pridružila literatom, Hotenjevcem. In midva sva bila mlada, nadobudna in sva ga že takrat gledala kot na nekakšno starosto šaleških literatov. Pravzaprav bi bil že od začetka simpatično, ne, pa predvsem sem bil vesel, da naj jo že takrat sprejel kot nekake oblikovane literata. Čeprav za sebe moram reči, zdaj, ko gledam nazaj, da verjetno takrat to nisem bil, v bistvu ona se je odprl in nas sprejel za sebe enake in tak je ostal pravzaprav ves čas. Seveda je Josip ustvarjal že mnogo prej. Na velenjski literarni sceni se je pojavil leta 83 v četrti številki Hoten. Prva srečanja so bila v Lipi, gostilni, Šleku, ki je prišel profesor Vinko Šmajs. Tu so mene pol povabili, da smo debatirali o književnosti. Veliko smo se srečali na knjižnih večerih. Kasneje, ko je šel v Dobrno, je zares bil moj sosed, ker mi je tudi parcelo prodal, pa smo bili zelo veliki sosedi. Sicer sva se še kasneje veliko srečala in velikokrat pogovarjala, ampak te njegove besede so mi bile nekako napotilo, da ostaneš v vsem, tudi v ustvarjanju, predvsem skromen. Od takrat in tudi danes me v spominu nanj najlepše pobožata njegov hrvaški knjižni prevenec pesmi za otroke od godine do godine, objavljen leta 1965, ter seveda njegova temeljna pesniška zbirka tako imenovanih potopisnih pesmi kroz život, objavljena v hrvaščini leta 1975, ki jo je kasneje z nespremenjeno avtopoetiko zapisovano v nematernem slovenskem jeziku, radostno dopolnjeval z novimi pesmimi in zbirkami, ter nam z njimi ozaljšal ta minljivi, sipki čas tovrstnega našega sobivanja. In zato se mi prav res zdi, da je bil ta nekakšen starosta in tisti, ki smo ga vsi spoštovali, smo ga imeli radi, z nami se je večkrat poveselil. Pravzaprav ta leta pri njemu niso igrala neke pomembne vloge, stvari. Ne? Spoštujem ga pa tudi zato, ker je po moje eden redkih ljudi, ki jih poznam v tem okolju, ki je bil res literat, predvsem pesnik z dušo in srcem in to vsak dan. Vsak dan svojega življenja, kadarkoli smo se srečali, je vse nekako obrnilo tok pogovora, tudi malo na literaturo, na poezijo. Ne? Vsako leto je pošiljal svoje prispevke, zelo rad pa se je udeleževal tudi vseh zaključnih srečanj, dokler mu je to dopuščalo zdravje. Josip Bačič Savski je bil sosed. Čeprav ni stanoval ravno v neposrednji bližini, je zelo rad prihajal na obisk v naše prostore. In takrat, kadar je prišel, je bilo čutiti, da je kot bližnji sosed. Prihajal je na klepet, včasih je prinesel svoj doma pridelani kis, velikokrat iz svojega nahrbtnika potegnil nove pesmi in jih prebral, včasih pa je na ustnice prislonil tudi svojo ustno harmoniko in na njo zaigral. Seveda imam tudi drugačne, še bolj vesele spomine na njega. Velikokrat smo se presmejali, ko je prišel pred kulturni dom ali pa na kako prireditev s kolesom, pa s svojim psičkom Pipijama, ne, v košari.
veliko smo se presmejali na njegove pozabljene stvari, od kakšne knjige in tako naprej. Pa veliko smo se presmejali tudi zaradi vsakdanjih radosti ob tistih najpomembnejših literarnih muzah pesnikov. Josip je bil sosed številnim muzam, ki so mu po noči trkale na okna in včasih je katero tudi spustil k sebi. Upam, da je sosed še vedno tem svojim muzam in da jih še spušča k sebi tam, kjer je sedaj. Kar se tiče njegovega ustvarjanja, pa mislim, da Josip ostaja eden najboljših literatov našega društva, eden najboljših tujejezičnih literatov v Sloveniji, čeprav je praktično zadnjih 20-30 let, morda še več, skoraj izključno pisal v slovenščini, ne v svojem materinem jeziku, hrvaščini. In zelo tak srčno verjamem, da bo s svojimi deli ostal med nami še dolgo, dolgo časa. Ja, ker pogrešamo ga. Josip Bačič Savski, čudovito je, ko telo lepo leži na mehkobi san. Seveda, da je čudovito, to je neopisivo, to se enostavno ne more prenašati tako samo v pesniškem ali transformiranem in celo filtriranem jeziku. Poezija je nekaj nedojemljivega za realne stvari. Tudi, ker sem sam pisal poezijo, sem se odločil, da ga obiščem na domu. Moja poezija je malo kritiziral. Nisem tudi zameril. Leta 1990 sva se srečala na srečanju drugih narodov, ki živijo v Sloveniji in pišejo v maternem jeziku. Od takrat sva se začela tudi malo več pogovarjati o poeziji in družiti. Večkrat me je povabil, da se včlanim v literarno društvo Hotenja. O tem sem dolgo razmišljal in po dolgem nagovarjanju mu je tudi uspelo, da sem se včlanil v literarno društvo Hotenja. Josipa sem poznal predvsem kot dobrega človeka, ki je veliko govoril o literaturi. Od njega sem tudi se veliko naučil. Naučil tudi popravljal mi je besedila iz slovenščine v hrvaščino, ker pač sem bil slab poznavalec hrvaščine, ki je pa tudi skoraj moj materni jezik. Spomin nanj je povezan z njegovim prijateljem z Vinkom Šmajsem, ki sta bila nerazdružljiva literarna kamerata. Spomnim se ene sobote popovdne, ko smo sedeli v gostilni pod Lipo in se pogovarjali o čudnih stvarih. Neverjetno je bilo, kako sta me sprejela medse, stara tovariša in jaz precej mlajša sogovornica. Pripovedovala o življenju nekoč in danes, o literaturi, o ljubezni in tudi kaj krepkega sta znala povedati, o vseh stvarih. Josipa je Velenje zaznamovalo, kot je on zaznamoval mesto in njegovo literaturo. Na kratko bi pa povedal Josipu le to, da je Josip pesnik, pripovednik, pevec, igralec na orglice, Hrvat, Slavonec, Slovenec. Posem je rad imel ljubezen do žensk in o tem je tudi pisal veliko pesmi ljubezenske. Posvečajo največ ženskam.
Josip je bil predvsem ljubezenski pesnik. In tako se je vleklo leta in leta, kjer je bil Josip moj prijatelj, znanec, sosed, vendar še vedno nekje v neznanih krajih. Tako je bilo do pred nekim časom, ko sem prvič prišel v skupino članov Šaleškega literarnega društva Hotenje in tam je kar nankrat Josip Bačič Savski dobil osebnost. Kar naenkrat je bil pred mano. Od takrat naprej sva imela veliko več priložnosti za srečanja, pogovore, razmišljanja, izmenjavo mnenj o poeziji, o pisateljstvu, o bivanju človeka na tem svetu. Bilo je tako, tudi, da sva se pogovarjala o najnih svetovih, o tem, kaj je pravzaprav človek v tem svetu in kakšen naj bi ta svet bil. Imam ljubezen, darilo za tvojo lepoto. Takrat, ko si hodila po razcvetenem travniku od gozda proti prihodnosti, ukradel sem tvoj pogled. Takrat sem občutil življenjsko tekočino in spoznal, da te ljubim. Takrat so biseri zazveneli, ko je po mojih žilah dozorevala tvoja lepota. V šarenicah mojih oči, v notranjosti srca je tlela vroča, vroča kri, rdeča kot vrtnica ljubezni. Bila je pomlad. Hodila si po razcvetenem travniku od gozda do mojega srca. Iskal sem Zarjo, eno lepo ženo. Nekje v dolini toplih besed, pravličnih pogledov, vendar za mano. Iskal sem šepetanja prostora in ptic, klical preteklost in ljubezen hkrati, vendar za mano. Iskal sem sebe, pijanega od sreče, smešnega od smeha, veselega od ponosa, vendar za mano. Našel sem le železo, beton, veliko praznih besed in pijanih steklenic. Solzam oči prestrašenega otroka in odhod v vprašljiv dan. Josip je ostal sose tudi potem, ko sta se ženo preselila na Dobrno. Ni prihajal več tako pogosto. Še vedno pa je prišel, kadarkoli se je pokazala prilika. In v zadnjih letih je pogosto iskal svojo črno mapo, svojo dragoceno črno mapo, ki jo je založil nekje pri pohajkovanju od soseda do soseda. Zanimivo je tudi,
da je včasih mogoče pozabljal ali pa je neke stvari misli hotel dati nekam notri, samo možgane več niso sprejemali, popada na papirčke, ne. Da se znal k njemu prijet in cele sobe, vse polno, je bilo najprej in papirčke. Stekl Josip, zakaj, a vi se spomnite, da se to dali? Vedi, zdaj se več niti ne spomnim nič, daj sem kaj dal, kakje papirčke. Rekl, to je moje življenje. Po dobrni smo se družili, ta leta in leta, tedensko, dvotedensko sem bil pri njemu in bom je bral pesme. Problem je bil, da Dobrni ni imel sogovornika, ni imel nobenega, da ga poslušam. Ja, pa sem jaz bil tisti, kaj sem ga poslušal. Ja. In te naše knjižene večeri so trajali po 2-3 ure. Jaz zdaj je njega glavno, da je njegovo življenje bilo samo umetnost. On je večino stvari dal na stranski tir. Zdaj če ga nazaj pogledam. Zelo zanimivo, ne? Jaz sem podoben, ali mogoče tudi druge stvari delam, ne? On pa je kar pisal. Ne? Priznam, da včasih sem težko sledil njegovim mislim. Nisem bil prepričan, da je to tisto, kar pripoveduje tako, kot jaz razumem. Pa sem potem vzel njegovo poezijo in takrat je Josip Bačič Savski stopil pred me tak, kot je bil. Kristalno čist, iskren, topel, dober poznavalec literature, poznavalec dveh jezikov, ki sta mu bila domača, hrvaškega in slovenskega. Lahko rečem, da posebej v zadnjem času sva se bolj slišala po telefonu, pa vendar je bil takrat njegov glas in njegove misli blizu mene, takrat se je pojavljal vedno kot tista leta od kasnih 70-ih let. Tak bo Josip Bačič Savski ostal tudi v mojem spominu.
Za konc me zanima posebno vse njegove pesmi, vse, kaj je pustil. Zanima me tudi zadnja knjiga, kaj ne izdal, proza ili filozofija, Zemeljski zakon. To me zanima, mogoče bomo mi enkrat to izdali. V spomin na njega pa seveda še ena njegovih primernih. V četrti številki Hoten je njegova prva pesem Življenje ob reki. Pa naj tudi jaz za konec preberem eno Josipovo iz njegove pesniške zbirke Besede ljubezni iz leta 2013. Odhod. Odhajam neznane daljave, kjer šumi tišina, na zelene travnike duha, kjer sonce življenje vzhaja v jutra nepozabna in vedrine polna. Kjer me dišeči gozdavi pozdravljajo v kupolah neba, tam, kjer rodovitnost pomeni upanje in slavnost kopa sanje v mesečevi svetlobi, kjer cvet cveti in rod rodi. Tam, kjer so vse pomladi sestre in zime bele, tam bo ostal moj plod, besede in obraz v vetru in dežju. Tam, kot na začetku mojih otroških noči. Že dolgo živim ob muhasti reki. Prav od takrat, ko sem spoznal golobe in veter. Otot imam rad vse pomladi, ki prihajajo ob reki z vrbovimi piščalkami. Ko preneha prevara, obstanejo vse misli. Reka krade obale in komu je kaj mar. Odnaša sijaj oči, von las, moja hrepenenja. In komu je kaj mar. Josip, upam, da si kje na klepetu ob reki s svojimi muzami in z vinkom. Težko je oditi. Težko mi je oditi, ker potem, kako bodo ostale nekatere ljube reči poleg ograje in v travi mojih korakov. Težko mi je oditi, bolijo me strune upanja, razsuti na smehi in pesem grlice v mrtvem miru nad pokrajino. Težko mi je oditi zaradi vetra v krošnji oreha in žalostne vrbe na žalostnem mestu in tebe, ker vem, ostala boš. Težko mi je oditi, ko pomislim na norost z visoko peto, bleščečim nosom, ponarejeno v grlico, šopiri se iz senca nad obzorjem. Težko mi je oditi, toda grem, da pobožam nebo in zarjam okrasim vedrino z leve in desne strani vrnitve. Težko mi je oditi, toda mogoče bo v globinah odmeval smisel za vse tiste, ki so morali oditi, in tiste, ki prihajajo. Sedaj vam zaspiram to. Thank you.
Thank you.